ko so pri Volkswagenu po Tiguanu in Touaregu naredili še T-Crossa in T-Rocka, sem mislil, da je ponudba križancev in SUV-ov pri njih popolna. To je to. Ampak ne, sem se zmotil. Naši so prosto za še en mali SUV. Spoznajte Taiga. Ampak prostor se je pravzaprav ponudil sam. Na južnoameriškem trgu, kjer je Volkswagenova ponudba precej drugačna, so pred dvema letoma predstavili Nivusa. Nivus je takšen višji, robustnejši, prostornejši in vse zadnje zanimivejši polo, ki so ga razvili v Braziliji. Na to pa so se pri Volkswagenu odločili, da bi lahko pripeljali tudi v Evropo, na evropski zahtevnejši trg. Nekoliko so dodelali podvozje, mu nadeli matrične žaromete in ga z novim potnim listom poslali čez lužo. A veš, da je Taigo tist friend, ki se mu na otesnjenem dvosedu vedno zdi, da je prostor za še enega. Od T-Rocka je v bistvu krajši samo 4 cm, na drugi strani pa cenovno in tehnično dost bližjim T-Crossom so si precej bolj podobna. T-Cross je krajši za 15 cm, sicer prilagodljivejši v notranjosti in nekak bolj škatlaste oblike. Taigo je na drugi strani nižji, dinamičnejši. Za razpuščajoče strehe mu rečejo kupejevski SUV celo. Ampak v prtlažniku ni prehudega kompromisa. V primerjavi s T-Crossom je manjši za en pohodniški nahrbtnik. V primerjavi z Golfom pa je prtlažnik že občutno večji. Ker je Taigo zanimivejši pa dinamičnejši od T-Crossa, ima možnost opreme Airline, ki je T-Cross nima. Tako kot ponavadi, športniški odbijači, značka R, pa nekako več avta v barvi karoserije, potem imamo pa zadi spet drugačen odbijač, ampak zagotovo se pa za Airline paket ne bi odločil zaradi teh veganskih hrenok. Ampak bolj me muči to, da oprema Airline ne naredi prave razlike v notranjosti. Tu notri je vse preneseno iz pola. Ergonomsko odlično, sedi se dobro, vse je na svojem mestu in Taigo en izmed tistih sedi in vozi avtomobilov, ki ne zahtevajo prav veliko privajanja. No? Tudi uporabniški vmesnik infozabavnega sistema je enostaven in se mi zdi celo učinkovitejši kot od tistega v naprednejšem ID3. Vedno sem se spraševal, kako zgleda v notranjosti šparočka in zdaj se mi zdi, da vem. Očitno so v koncernu Volkswagen pozabili na cenovno hierarhijo znamk, ker cenejša Fabia ima recimo tu Alcantaro, poln enih zanimivo oblikovanih elementov in se mi v njej tudi zdi, da se dejansko boljše počutim in da sem za avto celo plačal več kot primerjavi s Taigom recimo. Ker v Taigu pa je notranjost nekaj počasna, poln enih celo brutalistično oblikovanih površin, trdih na otip. Je pa vse skupaj dobro sestavljen, to je treba. Kupejevski SUV imajo na zadnjih sedežih velikokrat težave s prostorom za glave in v Taigo ni tako. Prostora je dovolj za glave in noge vseh štirih potnikov, tudi za najvišje prijatelje, če nisi ravno mazal piščanče paštete z Dončićem. Pa po celem avtu je tudi dosti odlagalnih površin in res 4 ljudje se brez težav peljejo v njem. Je noč, gremo en krok, ne? Občutki so takoj dobri. V bistvu se z udobnim podvozjem odkupi za večino te trde plastike v notranjosti. Udobje res solidno požira grbine, lukne, pri tem ne stresa avtomobila, podvozi ne ropota. Vožnja je tako večino časa predvsem umirjena, ampak itak za dinamično vožnjo niti ni talentiran, pa tudi bi bilo kar že absurdno, če bi jaz to od njega zares pričakoval. Mi pa daje povsem dovolj samozavesti za zmerno hitro vožnjo, recimo. Kaj pa, ko zavijem recimo na avtocesto? Pri avtomobilih tega razreda, te velikosti, je fora, da so lahko eni so na eni strani pri avtocestnih hitrostih hrupni,
mogoče celo nestabilni, tako da ti je lahko že neprijetno. Na drugi strani so pa drugi spet kar presenetljivo suvereni v avtocestni vožnji. In sreči Taygo spada med slednje. No? Tudi hrup je dobro izoliran in vetra in ceste in če ne priganjaš preveč motorja, je vožnja tudi na avtocesti pri 130 km na uro precej udobna. Predvsem pa, če koristiš travel assist, se pravi pomočnik, ki avto drži v znotraj pasu, oziroma ti ga pomaga držati znotraj pasu v kombinaciji z aktivnim tempomatom, ki deluje dovolj suvereno, dovolj zanesljivo. Ta avto poganja močnejša različica litrskega bencinskega trivaljnika. 110 konjev. Torej obstaja še ena šibkejša različica istega motorja in pa 1,5 litrski bencinski štirivaljnik. Torej, trije bencinski motori, ponudba pogonov tako ni najbolj pestra ali pa raznolika, ampak si iskreno ne bi preveč belo glave s tem, zaradi tega, ker je tale motor kar pisan na kožo temu avtomobilu, je uglajen, teče mirno, je tih. Nimam niti občutka podhranjenosti, zares porabi tam proti 7 litrom goriva na 100 km. 7-stopenski menjalnik, torej DSG, dvosklopčni, spet deluje udobno, če od njega preveč ne pričakuješ. Ko moram navigirati po kakšni res ovinkasti cesti, kjer je veliko ustavljanja in pospeševanja oziroma zaviranja in pospeševanja, se potem lahko tudi zmede oziroma niti ne zmede, ampak veliko krat prestavlja, pa ni zares hiter, je počasen in takrat je pač ga rajš prestavim v program Sport, na primer, ali pa pač prestavljam sama. Ne. Taygo se po ceniku prične pri slabih 20 tisočakih, kar je približno 2 tisočaka več od primerljivega pola. Takšnega z L-Line paketom, 110-konjskim motorjem in 7-stopenskim samodejnim menjalnikom pa dobiš za približno 24 tisočakov. Ampak zato dobiš LED matrične žaromete, travel assist, ambientalno osvetlitev, kamero za zratno vožnjo, povezljivost temeljito in še marsikaj. Pri novi s T-Crossom pa cenovnega niti prostorskega kompromisa po moje zares ni. Če Taygo ne bo prodajni hit, častim pijačem.